ker je mrzlo. Dobro. Ej, Brigita že odhaja, pridite zdaj. Odhajam. Kaj? Ja. Kaj, če bi se na samem izvoru polulal? Lulat, hoče iti v izvir Savinje, ogroza. Iz lukne priteče vode, izpod skale. Ne bi za jezika, nekaj ga že kaže. Gremo naprej. Evo, Mojca, tam gor. Zdaj pa zavriska je tako Tarzan. Pa ne jezika kazati, Miha, reši gledaj, da se ne skotališ. Miha pod noge in pod roke gleda. No, uspelo. Cel si. Miha, kaj rjoveš zdaj, ko jaz snemam? Ja. Ja. Ne razumem. Ne poznam imen. Zdaj. Juhu. O, lega. Kje si zdaj? Sedlo, Miha. Svinsko. Pa ni svinsko, savinsko je. Svinsko. Češka koča, finsko sedlo, krajska koča, v tej smeri. Čakaj, Jure, ne morem ga slikat, zdaj si ga skril. Ki je? Čipi, čipi, čipi. Ej, tam malo kisto že. Še malo bo se na vrhu. Miha, nehaj. Mihec smo zopri, ne? Če mojca snima, ti pa gnjaviš. Mm-hmm.
Superni ptičoper. La, gremo naprej, mene že malo zebe. Ja, gremo, ja. Ta malo še mora pojesti, pa gremo. Gut. Ti si sita, Mojca? Nemaš tak, po strani bolj. Superni ptičoper. To je pravzaprav prepovedano. Hrani, če divje, če kak bo divje, če je obrobkan. Ja. Nece le baterije porabiti, smo šele na polovici poti, tam bomo še rabili kamer. Viš, da skos nema. Kaj še še na ovce? Sem vsak jih narodil, da se mi je čudnem pijanju. Ja. Oj. Dobro. Niže. Lele, sonce, zdaj gor. Ne. Lejte zdaj, ta kup sem si naredil iz iglic. Vsi gledajte, mama, Mojca. Moj čevli! 200 evrov. Ja, zakaj pa to? Ker so toliko stali.